lepo zdrav v novi oddaji. Danes sem posebno gost in sicer osebno trenerko Aleksandro Rosič. Zdravo. Pozdravljena. Prvi sem vesela, da si se odzvala v vabilo. Ja, hvala, in da si se, da si se pripeljala iz Maribora v Ljubljano. Je bila, ker sem dejansko pričakovala ful daljšo pot, pa ful bila prna, sem se lepo ščelirala zjutro. Ja, ja, si prišla. Koliko časa se že ukvarjaš z osebnim trenerstvom? Oziroma, še kaj tem prav vprašala, bojem mi, a imaš že od nekdaj rada šport ali je to postala tvoja strast potem? Ful ne. tako je, da jaz pri 15-ih sem se dosti obadala z manekenstvom, mojim brat pa s trenerstvom. Okay. In jaz sem se obražila hoditi v gym, ker pač brat me je treniral. In ko te brat trenira, to ni ful prijetno in da popušča. Ampak pol z leti in z leti sem vseeno se navadila, da hodim. Dve leti na faksu sem pač pozabila, da gym obstaja. Samo pol pa, kadar sem spet rabila nekje sprostice in vse to sem spet zašla tja. Da dejansko že treniraš skozi pomalem, koliko pa zdaj, da dejansko treniraš druge stranke? Tako prav resno, bi rekla kako leto. Okay. Pred tem je bilo pač malo poskušanja tu, malo. Treniraš pa kao, imaš pa stranke v Mariboru? Ja. Ja. Okay. Imam tudi nekaj sicer online, ker so se preselili ali zaradi faksa ali karkoli v Ljubljano, ampak jaz ne verjamem toliko za generalno populacijo, da online, zaradi same forme. Tako da na začetku hočem vsaj ene 2-3 meseca dejansko biti za sebo, da jo pravilno naučim se gibati in pol gremo lahko na online. Pa na online. In imaš pa vse treninge ena na ena ali tudi kaj skupinsko? Skupinsko sem imela, ampak sreča v nesreči so mi vse skupinske šle na ena na ena. Da imaš bolj individualno. Ja. Vsi mislim, da za efekt je vedno večji, če ena na ena. Vse je to, tudi jaz sem imela punce, ki so mi rekli, jaz bi enkrat na tedensko hodila. Ja, enkrat na tedensko boš prišla za fajn se met, za da se dobro se počuti, ampak ne bolj jih nekaj. Ne? Ja. Okay. Zdaj pred mi začnemo. Jaz sem rekla, da imam dva recepta pripraviti, beljakovinska, da smo danes bolj športno področje pokrivamo, dva beljakovinska recepta, ti si predlagala enega in sicer kaj? Najboljše brownije, beljakovinske? Ja. Okay. Mi delali bomo pa še ene beljakovinske mafine, teda jaz predlagam, da mi ne začnemo, vmes bom še smela nekaj vprašanj za tebe, vmes bomo tudi pripravili po te recepte. Kaj začnemo s tvojimi brownije? Lahko. Okay. Sicer naj povem, ful imam treme, ker sem videla, da sta s Filipom delala brownije. A ja, v veseli so, žlici, ali kako je? Ampak so bili čist neki drugačni, ne? So bili tudi zdravi, tako da je prešer čutim zdaj. Ne, brez tega. Bo ta posuda dovolj velika, da imamo malo večjo reč, mogoče bomo lahko banane. Lahko, ko moče, odprve sem tega. Jaz sem nasploh navajena ful bolj mesa, pa samo toliko pulta. Tako da je to ful zakon. Torej imamo tri srednje velike banane. Jaz bi za taka velikost dala kar dve raje. Ker sta fejz velike. Kar ti si pripuščam, eno bilce bomo še rada. Pa trik moje mame, pomehča jih prvo pred njih daš ven, ker je lažje jih pomehčati. Da jih prvo to ni trik, jaz to, ker so samo mrzle, ker se bilo v hladilniku in jih otopliš, pa se lažje pol. Banane bomo potem z viličko pomečkali. Speštali, to je zmeri, kar ti pišem recept, tam ful problem, kako se v slovenščini reče speštat. Se pol še veš, kako stvar popravi. Jaz pa za Sandro, Aleksandro se delujemo že koliko? Mi smo brez se pogovarjali. 4-5 let po moje, že dolgo. Velik čas. Jaz mislim, da sva skupaj začele in ena in druga. Ja. Dejansko, jaz se spomnim, končala sem na faksu tisto obdobje, ko nisem nič trenirala. In si ti prišla mi nasproti, kar sem se spet začela zaljubiti. Kam ti dajem vse? Kar v umivalnik lahko. Zdaj pa tole premečkamo. Ja, sem speštam. Pa tudi ne rabi biti toliko, to so pazila, če so dejansko še koščki banane, kul sto krebel džusi vse skupaj. Cool. Imamo pa v bistvu pri tem recepto samo 5 sestavin in sicer bomo poleg banane uporabili še arašidovo maslo, potem bomo uporabili kakao, ki ga imamo kakao, malo temne čokolade za posipati, pa beljakovino v prahu, ki imamo pa na tej strani, tu čokolade. Da, v bistvu bomo uporabljali tema, da bo čokoladni beljakovinski pravni. In zelo tak enostavni recept. Hiter. Ker ne znamo kuhati nekateri. A se ti veliko doma kuhaš ali... Ej, želim si, da bi rekla, da ja, ker vseeno že 7 let nekje živim sama. Ampak moja mama ful obožuje kuhanje, tudi tata. Ampak na mene se to nekako ni preneslo. Pečem, ja toliko zdaj gledam serijo, ju. In je bila ena punca. Kjero serijo? Ju. Aha. Če si ful od Dexterja, pa takih nisem še gledala Dexterja. Jaz sem gledala Dexterja. Meni vsi govorijo, da ga moram.
Ampak baj je ful podobno temu. No in je bila neka ženska, kadar je zelo stresa v življenju, ona gre peč. Isto je pri mene. Takrat, kadar največ pečem, imam največ za delati. Da se kaj, še biš to malo sprostite, da potem dobiš energijo. Vse to ponovadi nihče ne sme v kuhno, samo bit pa musko na glas. Takle, ali tukaj pred kamero si že kaj kuhala? Mislim, da ne. V osnovni šoli. V osnovni šoli. Sem bila turistično, ne vem kaj, neko društvo smo imeli, ali ne vem kaj, sem bila na, pod klobukom ali neki tazga. Aha, to se spomnim, to je bila ena vdaja na Slovenija, ne? Ja. Profesorca ena nas je zvlekla. Aha, okej. Okay. Nekaj izkušenj že imaš. Ja, ja. Kaj bo, zdaj pa ti seka, da ne tehtaš, mi damo danes sem malo potehtali, okay. Stvari. Okej, okay. Zdaj damo kar na tehtnico to, pa bomo dali zdaj 15 gramov beljakovin, čokoladnih, lahko tudi danes poda vanilijeve, verjetno, ne? Ja, samo pa eni je boljš čokolada, zato ker je res konji čokoladni brown. Ja, ok, da imam 15 gramov, ti vmesna tehtala, takle. Potem bomo pa dodali še zraven kakao. Ja, kakava lahko ful malo, če, ker poznam te beljakovine, ki ste spijem, pa so dosti sladke, pa dobre. Ja, da bomo dali takle enih 10 gramov. Takle. Ok, so dali 20 gramov smo dali beljakovin, pa 10 gramov smo dali kakava. Tako, 100%-nega. Danes, ko nismo dovoljnih sladil še uporabljali, beljakovine so sladke, jaz tudi nisem neki. Zaradi tega, ker je to, ko sem rekla, in banana. Ja, tako. Če pa je žepol, pa tvoj eritrinol. Eritritol. Eritritol, zmeri. Ja. Vse to sem jaz te fun fact. Leto nazaj sem je povabila na ta Masterchef, ja. Kar je, ne? In sem rekla, prvo itak kuham, ne? Tako da kako bi. Drugo sem rekla, spisališ, grem jaz na tako resno dajo, pa ne moje izražanje. Eli, bi se pa naučila. Ne. Pa še to je, ne, da sem že toliko let vegetarijanka, pa sem slišala, niso najbolj prijazni. Aha, ok. Ja. Hajde, si vegetarijanka? Že 9 let, oziroma lani sem, res? Ne. Pesketerija sem ratala lani, da jem še ribe, drugače pa ene 9 let že je vegetarijanka. A res? Ja. Pa si misli, da si mi povedala, to sem pa res pozabila. Mm. Ja, zdaj, pa 160 gramov približno, a rešitev pa mašla? Več gre? Dost več. Pač standardno se je na ta sprazni med... Ja, med tem. Ja, še na vrh sem odkrila, če samo na vrh dam pa malo, da je da tako marmorna oblika, se to lažim. Ja. Dodam še več. Da še malo. A torej si velika oboževalka rešitev. Tega. Tega. Že že nasploh sem, ampak zmeri sem bila od tistih bolj Lidl, Hopper, kaj ful soli. In vem, da ni dobro za telo tisto. In pol kar si tega dala ven. Ja, tudi lepa, danes po 100% nič ni dodanega zdravja. Samo večje pakiranje še naredi, prosim. Ja, to smo dobili že par komentarjev, da tiste, take ko se ti, večje pakiranje. Ja, ne, to je zaradi tega, ker samo za brez veze gre v lončki. Ja, ja, škoda je embalaže. Ja. Ja, vidimo, ima tole peklo v tem lepe kartu, približno tako velik, to mislim, da je 20x15 cm, če se ne motim. Lahko tudi v bistvu omanjšimo, pa pa bolj malo bolj debelo, ali pa pač še ovečimo, pa res čistanko, ne? Mislim, da bo tale, da dobro, obložimo ga z peklim papirjem, da pol lažje stvari ven dobimo. Evo, ti boš pa tom še posnel od blizu, kako zgleda ta naša masa za brownie. So leto hitro gotove. Ful je fajn, ko so v bistvu ful enih sladic, tako toliko enostavnih, ampak se ti zdi, da imaš rabiš ful cajta, da to narediš. V bistvu rabiš 5 minut, da to zdaj peš. To sem se jaz, prejšnji let, ko sem se delala domačo granolo, pripravljala sem se 3 ure, kako bom jaz to delala in pol v 10 minutah je bilo ferti. Ja, pač. Kaj se res... Zdaj bi pa žlico. Okej. Pač pa s temo, se to ful fajn postrga, da veš, če boš rabila. Če te pravim, jaz sem bolj taka, ja, improvizatorna. No, master šefe. Master šefe. Tako bi zgledal moj Masterchef. Tako da štja. Ja, jo. A pa kakaj hrana, ko jo spoh ne ješ? Ful. Torej, mesa vem, ja, mesa je tak, da ne. Drugač pa paprike, samo če so pečene. Drugač jo ful ne maram. Nutelle ne maram, tako da če jo jem, je res stresno obdobje v mojem življenju. Kaj vem? Nasploh sem zbirčna, mislim se ne da toliko, da sem zbirčna, ampak se mi zdi, da sem človek navade. Aha, da baš tisto, kar ja, imaš... Da, ene, tri, štir stvari konstantno samo menjavam. Ja, ja, tako. Skoz čas nekaj jem. Nimam toliko idej, se vidiš. Zmeri k tebi se obračam na stran malince. Ja. Kada rabim kaj novega za probat, a po polje bolj take slaščice in tako. Lahko malo seveda.
Ker dejansko za kuhanje nekako, ne vem, nijam živce, nikoli nisem videla smisla, to me odozdel vsi, kar kuha. Jaz imam stranko drugač kuharja. Aha. Tako da že to so tudi živci, ker zdaj vem, da ogledu in ne, predstavlja ga. Kukarkoli, nikoli nisem videla smisla, da eno uro prej sem za štedilnikom in to se v max 20 minutah poje. Ja, ja. A pa še prej. Ja, zdaj to je, ja. Si laka s tem, ne veš, gre ful fajn dol. Če bi šlo še kaj? Ne, ne, ful, se je prijemno v spodi kakav. Ja, ma nima veze. Samo to, če daš. S tem še dol. Evo, takle. To je to, a moraš še bolj na tanko ti razvaljati? Ne bolj na tanko, ko bolj, ma jaz znam na tako. Takle, je vredo. Ja. Ok, potem pa imamo pripravljeno. Simpel. Bolje gre v pečico. Za 15 minut, 15-20 minut. Pečica že se greta na 175 stopinj. Tole dodamo mi dve noter zdaj. In pečemo eni 15-20 minut. Okay. Čas smo pogledali, 26, ok, ko bo 40, lahko damo ven. Čas, ko se pa to pečemo, bomo pripravili še en recept. In sicer bomo delali beljakovinske mafine. Zdaj pa štube, kaj ti pa ješ pred pa po treningu? Zdaj, koliko ten ti treniraš? Gledam tudi, da vem, da imaš ful stranko, da si imaš poln urnik, ali si zameš čas za svoje treninge? Moram, ker to je štejem kot nekako del mojega šihta. Kako on prepriča stranke, da vzamejo čas, če si ga jaz ne. Si ga sama ne. Okay. In se precej hinavsko pol počutim, je pa res, da odkar je januar, in je imel več strank, ki je se moglo zmanjšati. Delam vse, kar se da vsaj štirkrat na teden. Okay. Pride kak teden, ka preprosto je trikrat, ampak okay. Če se da štirkrat. Okay. Prej ponavadi jem neki ogljikovih hidratov, ponavadi kakaj vsene, okay. Ali pa vsaj banano, če sem že na treningu, da so nekaj imam sabo. Okay. Pa pa dost odvisno, če imam direkt stranke, eno beljakovinsko čokoladico in je to, to ni časa. Če ne pa realno, kar mi v tistem momentu zapaša, samo gledam, da je nek vir beljakovin pa oglikovih hidratov, se zapolnijo glikogenske zaloge in to je to. Ok, cool. Dobro, teda na svet, zdaj imam pa kar vse ti posodici in sicer imamo pa zdaj sestavine. Čokoladne beljakovine imamo spet uporabljam, oziroma proteine, 50 gramov. Evo, boš lahko kar ti na teh, čekaj, ti mi še eno žlico dala. Se je, sem navajena sem. Aha, je noter. Veš, jaz to niti ne bi vagla, jaz bi vedla, dve merice cirka pa je. Ja, pa smo tam. Ok, potem bomo dali noter kokosovo moko, razmaščeno. Te bomo dali 90 gramov, dve žlički kakava, pa eno žličko pecilnega praška oziroma vinskega kamna. Tole. Takle. Tole imamo, tega imamo 90 gramov. A še to pa v žličko? 90 si rekla? Ja. Od začetka je moja informatika zelo slaba. Okej, okay, 9 zrama razmeščene kokosove muke. Lahko se v bistvu namest kokosove muke bi tudi uporabila manjeva. Takle. Bomo dali pa eno žličko pecilnega praška ali pa vinskega kamna. Malo žličko. Tak, veš, kaj sem pa zadnjič uporabila tvoje... ta konjak sem si ga ja. Zdaj naročila pri tebi. No, konjak pa manj. Ja, ne, ne, alkohol, da ne bo pomote, a ne, ne. Za zgostič pinačo. Ja. Zato, ker mi je nikoli ni dobra ona celo vodena, ampak če dodaš ali mneko, ali karkoli bo vodena. Vodena, ja. In jaz, veš, kak je bilo dobro, ker sem ful rada tako skuši hrano, ful je bilo dobro, tako sem si naročila, zdaj stalno. Ja, ta konja glukovan je ful fajn, pa za torte je ful dobro, ker dejansko da bi želatine, daš dve žličke in naredi to dobro strukturo, tisto prav želatinasto, čeprav da ni... To spet jaz, moja stranka, kuhar, ja. On me mora konstantno, ker dejansko jaz se več učim od njega, po moje kopovno od mene. Aha, okay. In me konstantno prenašam sve, kaj bi ful rada naredila nek recept, ja. Stil pana kota samo z grškim jogurtom. Aha. Zdaj on mi je rekel za neko z rastlino, sestavino, vegansko, neka abu. Ja, ja. Nekaj ful čudno se reče, jaz sem pa njih to razmišljala. S konjakom, jaz sem delala panakoto s konjakom. Ja? Ja, ful je to, ful dobro pride. Dejansko je paš tako, kako mora biti. To. Vse smo vam posneli tudi recer. Mislim, da smo vas svi, ne, sko, ne z eno, z eno, ne, mišljam sem z evo godu, da smo snemali. A ja, ko ste imeli ono štiri. Ja. Z evo smo snemali, mislim, da to. Ne, to sem jaz razmišljala, ker lahko pol tudi s kakim skjerom ali pa grškim jogurtom, ja? Da ne liš da nisam smetano, ja. Lahko pa zamenjaš, ful dobro pride. Evo, tole imamo zdaj suhe sestavine, mislim, da vse je zmešane, ja? Zdaj bomo pa še z paličnim mešalnikom. Mislim, z tem, palični mešalnik, sem ga prošli od nekaj. Sem četko bolj zavavna. Ja, se bi tudi probi, če se to dela. Imamo še pa banano, eno dela. Banano bomo dodali, štiri rumenjake, oziroma lahko pa tjajčke ločiš, to bo to. Samo če mi daš nekaj zadat beljake. Ja, evo, beljake lahko kar tukaj te postiš, rumenjake už pa v stran dala. Ja. Žličko... Se lahko uvrno odprej. Ja, ne, se bomo tukaj, da bomo dali nekam noter. Tukaj lahko tudi te rumenjake, da štiri beljake uporabimo. Gledamo torej beljake. Beljake torej. Ja, tako.
Ok, tole bomo s paličnim mešalnikom, lahko tudi smoothie makerjo, ampak mogoče bolj s paličnim mešalnikom, ker je kar gosta masa, bomo zmešali v bistvu te mokre sestavine. Imamo, lahko je kar tukaj noter daš, ja. Kaj imamo zdaj v bistvu? Tista čokolada je pa ful zasvojite. Zasvojite. Eš, kaj pa nismo dali nabrali, še malo čokolade bi lahko ja, se lahko, tudi pol. Jaz sem dala doskrat že pol na koncu. Okay. Zaradi tega, ker se tak stopijo zaradi vrčine. Stopijo se. Ja, ja. Ja, se pol prvič, kadar sem ja? Naredila tak, ko je, ne. Okay. Najbolj basic. To me tudi moji dragi ful opozarjajo, jaz ful rada eksperimentiram, kar pomeni, da ful zleti v smeti takoj. Ja, ja. In mi zmeri, da vsaj prvič naredi po receptu, pa pol eksperimentiri. Ampak lihto je, ne, da to sem dejansko prvič si naredila, kakor sem si sprve zamislila na brownije. In pol sem začela dodaja če več arašidov, ga več čokolade in vse. Ja, ja. Evo. To si za profesionalnost, to lahko kaj zdaj dobiš, ne znaš? Peč znam, kuhat ne. Aha. Kuhat znam pašto. Ok. Ker pač primorka, če ne bi, ne. Pašto, mogoče kako mineštro. Ok. To se pa počasi, pa ribe vržem nov s pečico. Okay. To gre. Evo, takle. Okay. Zdaj imamo pa tu, bomo še dale 5 žlic, zelo lahko date pa noter kislo smetano ali pa grški jogurt. Mislim, da bo bolj že dava grški jogurt, da so še malo bolj zdravi. Enih 100 gramov, no enih 5 žlic drugač. Damo tega, pa ima tole kar spalični mešalnik, mi da malo pomiksele, da bo, ko bomo še pa sam dodale zdravo beljako. Ok. Brace yourself. Evo. Tu, ti gre? Ko da bi znala, ko da bi zdaj to delala. Veš, kako bo ponosna zdaj moja mama jaz v kuharski odaji. Ja, ja, vidiš. Moje ime niso tega vajeni, veš. Da dam beljake že? Ne, moramo še izmiksati prej, veš. Moramo beljake, bomo še izmiksele. Ja, ja. Tole mama. Lahko pa v bistvu premeša zdaj tole k te suhih sestavinah. Ja. Okay. Moram priznati, da tale recept je pripravila moja sestrca. In ga je zdaj, oziroma je naša Andreja ga je pripravljala in ga je še danes, ko spod nisem sprobala. Ja, ga delam obe prvič. Super, sem svoj mislila na, ok, me boš ti zdaj vodila. Ja, ja, bova to, mi to je. Ko, če si, itak da si gledala, si si ženska, Sex and the City. Ja, apsolutno. Ko slepci, ko vodijo slepce, kaj rekla sem dan tako, nekako je to. Evo. Teda, zdaj smo dali to mešanco grškega jogurta pa banane k suhim sestavinam, zdaj bomo pa dodali še te beljake, sem da ste malo bolj zdaj glasno. Zdaj, bo se bolj glasno govorila. Še kaj mi ta čas nekaj? Ok, zdaj ti lahko karkoli hočeš. Ja. Čekaj, malo, tole ni vreda šlo noter. Hodla, eno vprašanje imam, mislite, kaj si misliš o dijetah različnih? Ja, tudi se vsem imate reka, vredno te vsak skos sprašuje o te dijeti, oni dijeti. Ujeno, trenutno je ful popularno keto, keto bit. Aha, keto je kako varianta. Ja, ja. Ja, ja. Ko bom rekla? Nekateri bi dojeli tudi s pecerijom, vegetarijancem to kot dijeto, ja. Tako da okej. Okay. Jaz znam, če nekomu neki paše in se zna tega normalno, pametno loviti, do it. Imam stranke, ki živijo samo od oblikovih stvari, da pač probam pri njih doseči tist minimum z maščobami in mljekovinami. Imam pa stranke, ki oblikovih videti ne morem, zakaj bi jih pol sila. Sila v to. Ja, jim res dajem samo tisto, kar naj bi bil minimum za optimalno delovanje, za, da imajo dejansko dovolj energije, da lahko normalno razmišljajo. Dalje pa tako pač... Vsaka dijeta deluje, če z njo ustvarimo kalorični deficit. Itak, zdaj pa kar so preference, kot sem rekla, nekdo bo to lažje zdržal s keto. Jaz sem lani v začetku leta celo 2 tedna zdržala, probala se jih keto. Pa kaj si pojedla čmeš mesa? Fuj jajc, ogromno. Aha. Jaz sem tistem, po tistem obdobju jaz jajc nekaj časa nisem videti mogla. Ja, verjamem, ja. Zaradi tistega obdobja sem začela spet ribe. Bomo dale še tole. Ja. Damo vse naenkrat, ne, ti bom tako da. Se lahko to, okej. Aha, bo se začela dragati ribe nazaj jest. Ja, ja. Ne, ne, vse to je vegetarijanstvo in keto. To je ful težko ja. Skupaj, ne? Pa nasploh jaz nisem človek za keto, ker imam prav čeda ogljikov, prav še bom rada nasploh in pice in vse in ne vidim smisla v omejevanju. Je pa res, da nekdo drugemu pa zelo ustreza in lahko to, če mu postaviš neko omejitev, mu bo dejansko pomagalo, da prije do cilja. Do cilja. Ja, ker sam si je ne more nekako, ker dosti poznam ljudi, ki rečeš en košček čokolade, ja, ne bo ostalo prej mu koščku, ne. In potem je lažje, ok, čokolade ne bom.
Mislim, da se. Evo, zdaj, mogoče tiste, ki ne vete, keto oziroma LCHF, to je v bistvu low carb, high fat, to pomeni, da v bistvu jede zelo malo ogljikovih hidratov, pa prehrana temi bolj na maščobah. No. Tako, na hiter. Ampak ja, diet je pa dejansko milijon, ja. Milijon, res. Mislim, da se, to ne moreš vseh imen poznati. Ja, to je tako. Ne, se po eni strani, se sveka, to je po eni strani lahko dobro, zaradi tega, ker ljudje vsak dobi nekaj zase, ampak jaz še zmeri verjamem, pa če si ne morem predstavljati, da bi svojim strankam odrekla v tistem času čokolado. Po mojem me pojejo živo, yeah. Če mi reče, sve, pa vseeno, jaz imam rada vse v mejah normale. Pa vse ob psu, kadar je primerno, pa da ne ješ samo to, da ješ, ampak da ima vse svoj namen. Ja, da ima. Okay. Kaj pa glede prehranskih dodatkov, gledam to tudi verjetno veliko vprašanj, da si trenerka, ja. Kjer je prehranski dodatek, ja, kjer je ne, kaj ti ješ mogoče? Jaz minimalno, ker dobim s prehrano, čeprav precej boring jem, se potrudim dobi čim več. Kar je res, ker sem vegetarijanka, ne mesa, malo in gledam to, da sem športno aktivna in vse. Imam malo, ne primanjkljaj, ampak ne toliko pojem beljakovin, kolikor naj bi, tako da si pomagam s kakimi beljakovinskimi čokoladici ali pa s whey-em. Malo že stale veliko žličko. Ja. Drugač pa zdaj tvoj magnezij zjutro. Okay. Kar pa bi rekla, da so dodatki lepotni, je bolj lepotno, no. Ja, lepotni miks, ja, ima sem kolagen. To je to, ker realno, če ti ješ dokaj raznovrstno, ja, če so neki primankljaje, kot naprimer pri veganih, B12, to obvezno. Za naprimer, dosti je tudi športnikov, ali pa nasploh Sloveniji, ali pa karkoli zdaj, kaj je bolj oblačno, vitamin D je fajn za večino ljudi, ker so večino dneva v pisarnah. Ampak če ti kolikor toliko raznovrstno ješ, ne rabiš komplicirati toliko. Ok, tole imamo zdaj, zdaj pa najbolje dama krtek lepajno žličko. To je to. To je to. Jaz sem doma to delala. Delovalo je ful bolj zakomplicirano, prej sem trikrat prebrala, kako se dela. Ne, v bistvu je zelo enostavno in da kar hočem, kar je pač masa, ker je beljakovinska, je bolj tak, ni tako tekoča, ne? In je treba, ker pa ne, so kakve te mase za... Rašido mogla dodati, vidiš. Ja, mafine, so bolj tekoče. Tele, teba pa malo bolj gosta, ampak vse jim prijejo zelo dobri, ampak jih je treba malo žlico noter. Vse sem to že probala, tista za brownije, ja? Kar je, sem dodala še malo ovega. Ka? Zakaj mi je baking powder. Aha, pecilni prašek, ja. Pecilni prašek in dejansko so se mi lepo zrasli in mafini ratel, ja. Z istega. Z istega, ja. Pa ja, se te mase so dejansko se zelo ja. Se tudi si tudi videla, probek so bile v bistvu beljakovine, probek je, yeah. Je bila banana, kakao, vse je podobno resetno. Ja. Yeah. Evo tako, ne. Tole še damo. A lahko date v bistvu tudi brez teh modelčkov, pa date samo... Jaz ne priporočam, ker tako sem si uničila žene trite. Te, ja. Ja, ker sem se žele noc pa sprime. Fajn si morate namastiti, ja. Treba potem fajn stvar. Mm. Tak ja, pomeni dodatne maščobe. Ja. Odvisno, kjer je fazi ste. Da se boš razrediti, da skušam. Takle, imam, mislim, da tole imam. Tele se peče zelo malo, 10-12 minut, ko se hitro pečeni. Te jim bomo dale kar skupaj peč. Pa naredimo 10 minut pauze in potem, to je to. Takle, mali simple. Potup, to so potup. Za moj stil recepti. Ja. Da je na hitro pa sladko. Je, tako, pa se misli, da lahko imaš da po treningu ali pa pred treningu. Super izbira. Takle, tako ste. Jo, to je to. Gremo pečico. Ok, mi smo nazaj. Brownie so pečeni, bomo razrezali. Už kar šla v akcijo. Odvisno od pečice, peče se tam 15-20 minut. Jaz sem zelo potreb, sem probala, če je že pečen. Če ga daš noter, pa se nič gor ne prime, je v redu. Zagleda fuljami. Viš kaj, še lahko ti se dam? Kaj? Sam se nijem. A ješ čisto tako za, za imal, ko je v popojivalnem stroju. Se boš gleda kar tako, ne znam. To sem navajena, da je čim manj. Ja, tako ne. Bomo tole zdegustirali, mafinčki bodo pa tudi pečeni. Ravno kar. Takle. Evo, to dietni košče. Da, da, da. Sam se nevim, od koga bo tiste dietni košče. Odlično. Kaj lahko probamo? Seveda. Nadevo. Vsi ste ga vzeli. Aha. Zgleda v bistvu tako sočno. Opa. Mehko. Ja, ful mehko pa zgleda. Mm. Ja, ja. Mm. Sva te pravim, še malo večer reši dolga drugič. Ja. Njega ni to je kar na vrh. Vkus imajo, pa reši, da je masno.
That's the banane, point. Yeah. Mm. Si ti opazila, da jaz imam na malenci tako tim, da vsi moji recepti imajo rašido maslo? Rašido maslo, ja. Drugač pa mogoče za tiste, ki ne smete rašido, ali pa ne marate rašido, lahko malo dolgo maslo date na mesto rašidega masla. Mm. Vuli ti dobro prišlo. Mm-hmm. To se mi zdi, da sta ful dva pola, si ful za mandljevo ali ful za rašidovo. Mm-hmm. Ja, je pri nas tak. Eni se skozi mandljevo kupujo, eni pa skozi rašidovo. Mm-hmm. Ok, to smo probali, degustirali, odlične. Ful dobra ideja za po treningu, res. Mm-hmm. Jaz imam vedno problem, ko po treningu ne jem. Mm. In se ful trudim, da bi, ampak vedno tudi, da sem v Velenju in potem grem v avto in potem v Ljubljano in potem čokoladice mi tite beljakovinske nekot ne pašajo. Ja. In je jaz imam problem. Ful s tem plus, ful ne rada pijem oje. Ful mi je. Probala sem jih milijon, vse mi ima okus po kovini, ne znam ti razložiti, ja, kaj. In to je edini način, da dejansko, ker pač se vseka, sem vegetarijanka, ne zaužijem standardno toliko beljakovin, koliko bi in to na tak na način, način je spravim beljakovine notja. Še kaj boš mi sam dala ti pol, tole, tole, da lahko da meni tukaj gore zdaj še mafinčke. Gremo iz pečice. Okay. Zdaj mafinčki niso zdaj take lepe oblike, ker so beljakovinski. Važen je okus. Ampak važen je okus in sestavin. Čeprav tole bo pa moja, po moja še malo prevroč, da bi mi da zelo zdegustirale, veš. Bo mogla še po moja par minut počakati, ampak bomo, bomo. Ali pa pol oni dance ne daš v usta, pa ja, kar se zgodi, se zgodi. Ja, ne, po moja smo opekli, jaz se zelo še nupa počakati. Počakva še malo. Ja, to so danes kot dva taka res preprosta, enostavna beljakovinska recepta, ki jih lahko imate ali kot sladico, ali pa jih imate danes kot po treningu, pa tudi lahko v bistvu pre treningu za energijo. Pa tej brownie, moja družina nič ne proba, kar je beljakovinskega ali pa zdravega. Aha, okay. Nič. Te brownie so edino, kar sicer jim nisem povedala, aha, da je beljakovinsko zdravo, ampak edino, kar so ful pohvalili pa jedli. Aha, okej. Okay. Mm-hmm. Torej, za tiste, imate zdaj idejo, kako pripričati nekoga, ne, da proba kako drugo stvar. Mm-hmm. Okej, okay. Ful hvala, ki si bila moja gostja, sem vesela, da smo te beljakovinske recepte posneli. Pa, želim ti še veliko uspeha na tvoji trenerski poti in da bi imela čim več rezultatov in strank z uspešnimi rezultati. Oh, hvala. Ja. Čau, čau, en lep dan. Čau, čau.